Aj, da bi Drava prišla do kakšnega boljšega zaključka, vseeno se je izkušeni Čeh odločil za podajo, ki pa se na koncu ni izkazala za učinkovito. Še enkrat Čeh, na levi strani se odkriva Rujović, v sredini je Bašić. Bašić, dobro se je obrnil Bašić, gol, 1-0. Adnan Bašić, najboljši strelec Drave, tudi s pomočjo branilcev Zarice, pelje Dravo v vodstvo z 1-0. Dolgo so pletli nogometaši Drave tole akcijo, že začelo pa se je vse skupaj s tisto podajo Čehov kazenski prostor, ko domači niso prišli do zadetka, sedaj pa se je Bašić dobro obrnil.